Ja, tekmo smo začeli dokaj v redu, držali smo pač prvo tretjino kontakt z njim, smo povedali. V drugi tretjini je bilo pa vse skupaj, pač oni so zadeli, izkoristili so vsako priložnost. Mi je ne par zrelo priložnosti nismo zadeli. Pač fanti so tam res uigrani, znajo izkoristiti vsako priložnost. Pa na koncu pač se je tudi pokazali, da so morebitno malenkost boljši nasprotnik, ampak to so do konca leta vse popravili. Upam, da jo vrnemo za vse skupaj.